Tour 202. Lepo pozdravljeni. Po začetku kolesarske sezone v Avstraliji je zdaj ta v polnem razmahu. Teden je prinesel veliko dogajanja. Skupno najboljši na dirki po Združenih arabskih emiratih je bil Isak Del Toro, po Algarveju pa Juan Ayuso. Prve nastope nekaterih najboljših kolesarjev že nestrpno pričakujemo. Gost v današnji epizodi pa bo Rok Bukovec, član strokovnega štaba in maser ekipe Uno X. Rok, pozdravljeni. Lep pozdrav, živa. In seveda tudi naš radijski reporter Igor Tominec. Živijo, Igor. Živijo. Z vami bom tudi Mojca Breskvar. Kolesarski podcast Vala 202. Rok, v tem tednu niste bili na dirki. Koliko spremljate dogajanje, ko ste doma? Spremljate dirke, kjer so vaši kolesarji, spremljate vsega pomalo, se raje nekoliko odklopite? V bistvu, tako kot ste rekla, vsega pomalo. Najboljše je, da se odklopaš, oziroma jaz se rad odklopam, pa je par dni mim, pa tudi že rad pogledam kakšno etapo ali pa kakšno dirko, ja. Verjamem, da ste vsaj pogledali rezultate v tem tednu. Kaj vas je najbolj presenetilo ali pa morda kaj se vam je zdelo najbolj zanimivo? V bistvu sem bil najbolj vesel od današnjega drugega mesta Blikre v šprintu. Majčkeno je zmanjkalo, proti Milanu težko šprintaš, ne. Se mi zdi nek super rezultat. Vesel sem bil drugega mesta generalno Lek Mesunda na Ruta del Sol v Andaluziji. Je tudi naš fant bil, so kar dobro dirkali. Drugač pa načeloma niti ni velikih presenečenj bilo, no, oziroma mogoče sem malo presenečen nad Remkovo formo. Ne vem, kaj se je dogajalo na UAE-ju, ampak po tistem kronometru sem rekel, no evo, to je to. Ne vem, koliko že ima letos 5-6 zmag z Majorke, Španije, ne vem. Sem mislil, da bo tudi to nekako probo dobiti, pa temu ni bilo tako, no. Drugač pa mislim, da je tudi Ayuso danes oziroma ta teden dobro dirkal na Algarveju. Moram reči, da sem v bistvu pogledal samo današnjo etapo, ampak je izgledal zelo močen, no. Tako da se mi zdi, da je bilo da ni bilo nekih večjih presenečenj, tako bi rekel, ja. Igor, če bi ti izpostavil samo eno stvar, kaj ti je bilo v tem tednu najbolj zanimivo ali pa te je najbolj presenetilo? Ja, dva dvoboja mislim, da sta bila res lepa, in sicer eden na dirki po Emiratih med Del Torom in Tiberijem. Zdelo se mi je že, da bo v tej odločilni predzadnji etapi Tiberij zdržal, da bo Del Toru zmanjkalo terena, pa so ga na koncu vendarle premagali, zlomili in spet dosegli na čelu z našim športnim direktorjem Andrejem Hauptmannom zmago na domačem terenu. Potem pa tudi fantastičen dvoboj dveh, ki bosta še krojila tudi svetovni vrh na mnogih dirkah, na dirki po Algarveju, kjer pa je Juan Ayuso tokrat še bil boljši od mladega Francoza Paula Sexasa, ki je res prava senzacija z 19 leti in bo zelo, zelo resen tekmec na največjih dirkah v naslednjih letih. Skratka, veliko dobrih medsebojnih dvobojev na teh dirkah, s tem, da seveda v Sloveniji pa nestrpno pričakujemo, da se Tadej Pogačar pa tudi naš drugi as Primož Roglič pojavita spet na dirkah, in potem mislim, da bo naboj za nas za spremljanje še toliko večji. Rok, če gremo morda zdaj konkretno k vaši ekipi, Uno X je zdaj ekipa svetovne serije, ne več Pro Tour ekipa, to pomeni, da ste avtomatsko na startni listi na največjih dirkah. Ste sami že začutili, občutili, morda opazili kakšne razlike s tem novim statusom, ki ga zdaj ima vaše moštvo? V bistvu niti ne, no. Kar se tiče organizacije v ekipi, smo recimo mi že zadnji 2 leti delovali kot World Tour ekipa, tako da nekako je bilo vse pripravljeno na ta prestop.
Je pa resno, da se je kadrovsko, smo se malo krepili, kar se tiče stafa, nekaj več maserjev, mehanikov, mislim, da imamo tudi veliko več športnih direktorjev letos. Recimo take mini spremembice, bolj kadrovske, v kadrovskem smislu, organizacijskem pa ni toliko nekih večjih sprememb. Kaj pa morda, kar se tiče zanimanja strani kolesarjev, da bi se pridružili vaši ekipi, ali ostajate osredotočeni da ostaja kader, če lahko rečemo, severnoevropski? Ja, to je v bistvu že kar znano, ne, da imamo samo norveške in danske kolesarje. Je nekoliko več povpraševanja strani danskih kolesarjev, se mi zdi, oziroma vem, da so Danci bolj pomeni, da so v World Tour ekipi, no. Vem, da jih nekaj ni hotel priti v našo ekipo, dokler smo bili še Pro Conti ekipa. Zdaj je pa kar povpraševanje, bom rekel, kar veliko. Je pa tudi tako, no, da mislim, da bo veliko sprememb po tej sezoni, zaradi tega, ker se veliko zdajšnjim našim kolesarjem iztečejo pogodbe. Vem tudi, da bo nekaj velikih ukrepitev, ampak mislim, da je še kar malo prezgodaj o tem zagovoriti, no. Se bomo potem ob koncu sezone pogovarjali, verjamem, da zdaj najbrž ne smete še nič kaj na glas povedati, tako da vas takrat pa seveda tudi že kaj prej gotovo pokličemo. Koliko se pa spremenijo cilji ekipe? So drugačni? Kaj je nekaj, s čimer bi bila vaša ekipa zadovoljna, ko se ta sezona konča? Ja, absolutno, čim več zmag, ne. Čim več zmag, čim več točk. Jaz mislim, bi rekel, da je cilj triletnem ciklusu obstanek in obdržati World Tour licenco. Tako da ja, pač stremeti razvoj, ne smeš zaspati, najboljše ekipe imajo tudi neomejena sredstva, da lahko razvijajo vso opremo. Bom rekel, da mi kar še nekaj zaostajamo, no, to je dejstvo, ampak imamo veliko strokovnjakov, ki dobro delajo na tem področju. Zdaj imamo v Ridleyju enega partnerja, ki je v bistvu 100% fokusiran na nas in je tudi veliko lažje, recimo tudi z drugimi sponzorji, glede na to, da smo World Tour ekipa, bom rekel, se lažje da nekako dogovoriti pa dobiti sponzorja. Torej, če potegnemo nekako črto, je vse skupaj zdaj lažje z vidika ekipe, kar se tiče financ, pogodb, tako sponzorskih kot kolesarskih, si predstavljam. Jaz bi rekel, da ja, zaradi tega, tako kot sem že prej omenil, pač World Tour ekipa je le ekipa najvišjega ranga, dirkaš praktično dejansko najboljše dirke, največje dirke in pač to je tisto, kar privablja tudi najboljše kolesarje, ne, tako da. Igor, tebe ne bom vprašala, če si spremljal igre olimpijske, tele zimske v Italiji, ker vem, da si Rok, za vas morda nekoliko nenavadno vprašanje, ampak se morda že veste, kam pa stacom ali, ampak ste spremljali kaj zimske olimpijske igre v Italiji? Prvi teden ne, zaradi tega, ker sem bil na dirki po Omanu. Malo novičke sem zvečer prebral, no, to je bilo več ali manj to. Zato, ker v Omanu niti ne vem, če vejo, da so trenutno zimske olimpijske igre. Tam je vse nogomet in še enkrat nogomet, tako da na vseh televizijah, na vseh programih je bil nogomet, tako da niti nisem letos začutil toliko tega olimpijskega duha, tako kot recimo pretekle olimpijske igre. Sprašujem predvsem zato, ker eden od junakov teh olimpijskih iger je gotovo Johannes Heesflot Klæbo, smučarski tekač s 6 medaljami v 6 različnih preizkušnjah, ki je tudi povezan z ekipo Uno X in veliko je govoric, namigovanj, pa tudi filmček na Instagramu, da morda bi pa Klæbo lahko tudi se začel resno ukvarjati s kolesarstvom, pa me zanima, če vi morda
veste kaj več o tem, oziroma kaj več lahko poveste. Tudi videli smo ga že na dirkah kolesarskih, gotovo ga zanima kolesarji, menda tudi občasno z ekipo, tako da povejte kaj več. Ja, Uno X, mislim, da je njegov osebni sponzor, če se ne motim. Pride vsako leto na večje dirke, se pravi vsako leto pride na Tour de France, Flandrijo pride pogledat. Je velik navdušenec kolesarstva, veliko poletnega treninga, vem, da naredi na kolesu. Drugače zanimiv možakar, bom rekel, fant. Se lahko z njim veliko stvari pogovarjaš. Dela tudi naš nutricionist z njim, ne, se pravi, naš glavni nutricionist je tudi nekako njegov osebni nutricionist, tako da tudi po tej plati smo še nekako bolj povezani. Kar se tiče pa njegovega prestopa v kolesarstvo, jaz mislim, da bi to bila zelo velika medijska bomba, da bi to pritegnilo zelo veliko pozornosti. Ampak mislim, da vse skupaj stoji bolj na trhlih tleh. No. Ja, jaz nisem, oprosti, kar prekinjam, nisem nobene govorice zasledil, da bi se kdo kaj resno pogovarjal o tem, no, da bi prišel dirkat. Ja, Zelo v bistvu težko. je pred enim letom sam lansiral majhno bombico, ampak glede na to, da je tako uspešen v svojem športu, je kar nekako težko. Poleg tega pa gledam kader Uno X-a in ima podpisanih 30 pogodb s profesionalnimi kolesarji, tako da če potem morda šele od leta 2027 naprej, ko bo prej treba s kom skleniti sodelovanje. Ja, mogoče še kakšnega večjega sponzorja pripelje s sabo, ne? Ja. Bi bilo zanimivo videti. Drugače pa mislim, da so podobnosti med smučarskim tekom in kolesarstvom. Oba vzdržljivostna športa, oba potrebujeta te specialiste za nutricionistiko, oba potrebujeta ogromne kapacitete športnikov, v tem smislu VO Max in druge fizične sposobnosti, tako da vendarle nemogoča pa ni ta stvar. Ja, Florjan Lipović je nekdanji biatlonec, Primož Roglič nekdanji smučarski skakalec, morda bomo nekoč govorili o Johannes Hesflot-Klebo. Ja, samo Rogličevi skoki so popolnoma drugačen šport na nek način od smučarskega teka, iz katerega sam osebno bi veliko prej videl prehod v kolesarstvo kot iz skokov, ampak vidimo, da se vse lahko zgodi. Vse se da, če se hoče. Prisluhnimo morda, ko smo ravno govorili o olimpijskih igrah, izjavi Primoža Rogliča, ki si je tudi ogledal zimske olimpijske igre, ki govori o tem, da on ni sanjal o poletnih igrah, s katerih ima zdaj zlato medaljo, ampak o zimskih. Sanjal sem o zimskih olimpijskih igrah, ne, bolj kot o poletnih, sigurno, tako da lepo je, mislim, večina športnikov in športnici si to res želi, sploh biti tudi, kot sem prej rekel, in mislim, če lahko malo distance pogledaš, so vsi zmagovalci in res, ja, z užitkom je spremljati pa doživljati vse te emocije, ker konec koncev, ja, šport je en kup nekih emocij, tako dobrih kot slabih in ja, to je tisto, kar lahko vsi občutimo in uživamo v tem. Uživamo seveda v različnih športih, pa če se zdaj morda vrnemo na dirko po Združenih arabskih emiratih, zmagovalec Isak Del Toro, drugi Antonio Tiberi, tretji Luke Plap, najboljši član ekipe Uno X na 9. mestu v skupnem seštevku Tobias Johannesen, pred Remkom Evenepoelom, ki, Rok, ste ga že prej omenili, pa morda kar za vaju oba, kako presenečena sta bila, da morda ni pokazal tega, kar smo želeli, in ali je to zaskrbljujoče ali je vendarle še prezgodaj v sezoni, da bi bili zaskrbljeni? Ja, jaz sem v bistvu bil presenečen, pa nisem bil, no, se mi zdi, da pa Remko je v zadnjem času to, ne vem, postala kar nekaka stalnica, da ima pač en slab dan, sicer ne vem, kaj se je dogajalo, bral sem, da ne bi ga grabal Krči. Ne vem, jaz mislim,
Mislim, da v tem trenutku je še malo prezgodaj govoriti, no, do recimo, kolikor sem bral, gre na Tour de France je še 4-5 mesecev, tako da je pa mogoče pa že lahko bi pa že bil nek pokazatelj, ampak glede na to, da je tudi 14 dni prej 5 dirk zmagal, ne vem, kaj je šlo narobe. Mogoče je, ne vem, se kaj zastrupil, mogoče je pač imel pa samo slab teden, a ne. Tako da zdaj tukaj lahko ugibamo, ampak jaz mislim, da se bo pripravil, pa da bo zlikar probal biti konkurenčen. Ja, tudi sam mislim, da je mogoče zdaj še prezgodaj delati kakšne zaključke. Videl sem v tej odločilni etapi, da se je res grabil za nogo in da so ga Krči zdelali. Je pa seveda na UAE Touru bila hujša konkurenca kot prej na tistih, na katerih je zmagoval že na začetku letošnje sezone. Mislim, da so ga Red Bull Bora Hansgrohe dali na te dirke ob začetku sezone, da si je nabral nekaj zmag, ker mislim, da so mu hoteli spet vplivati na njegovo mentaliteto, da bi ta spet postala zmagovalna, kajti ob koncu lanske sezone mu je Tadej Pogačar odčital nekaj zaporednih lekcij in verjamem, da to vpliva malo na glavo in so želeli, da nekako zmagovito začne, ampak UAE Tour je bil večja ura resnice ali teden resnice kot prejšnje dirke v sezoni. Ima pa kar pester spomladanski program še naprej, že čez mesec dni bomo videli, kako se bo odrezal v Kataloniji, pa potem na belgijskih enodnevnih preizkušnjah dobili bomo sliko. Se pa bojim, da bodo ti, ki so že zdaj v formi, in tu govorim o Del Toru, o Ayusu, Sexasu in še kom, da bodo to kolesarji, ki bodo letos imeli lepšo sezono kot Remco Evenepoel. Morda sem malo prehiter že februarja s temi ugotovitvami, ampak ponavadi zdaj ti kolesarji, ki so res na vrhunskem nivoju, jim nekako čudežno kar uspe držati en nivo celo sezono. Ni več tako kot včasih, ko si dvakrat, trikrat vsakega videl v sezoni na vrhunskem nivoju forme, vse ostale dirke pa je oddirkal pripravljalno. Zdaj pa vidimo, da so vsi vedno vrhunski. Ob zmagi Isaka Del Tora pa prisluhnemo pogovoru s športnim direktorjem ekipe UAE Andrejem Hauptmannom, ki si ga po uspehu na za njih domači dirki Igor Tip tudi poklical. Andrej Hauptmann, čestitke, da ste spet na domačem terenu s svojim kolesarjem na dirki po Arabskih Emiratih prišli do skupne zmage. Povejte, kakšen je bil za vašo ekipo ta teden na zelo pomembni domači dirki v navednicah? Hvala za čestitke. Ja, se veste, kako je pred domačimi sponzorji. Je zmer velik pritisk, vsa javnost je oprta v nas, tako da ni najlažje, ampak iz super ekipo nam je sploh v včerajšnji etapi uspel zlomiti Tiberija in zmaga dirko. Seveda za nas je to ena najbolj pomembnih dirk v sezoni. Andrej, povejte nam nekaj več o tem mladem Mehičanu Isaku Del Toru. To je še en prihajajoči up vaše ekipe. Kakšne so njegove karakteristike? Ali bo kolesar podobnega tipa kot Tadej Pogačar, da bo dirkal tako na 3-tedenskih dirkah kot na enodnevnih klasikah? Kje so njegove močne točke? Ja, Izak je že pokazal tudi v lanskem letu. Je čisto v bistvu v zadnji gorski etapi izgubil majico na Džiru, iz kakšnega testa je. Tako kot Tadej je tudi on zelo kompleten, kadar je v formi, lahko voz super kronometer, super voz v klanci in pa je seveda tudi hiter v zaključkih, tako da je spet en tak kolesar, ki je zelo kompleten in verjetno lahko od njega še pričakujemo, da bomo še velikokrat slišali o njem. Ja, in za konec tega kratkega pogovora, ker vem, da ste v gneči, bi vas vprašal še, povejte nam, kje se ta hip pripravlja in kako Tadej Pogačar, ki ga pričakujemo 7. marca na
belih cestah v okolici Siene. Ja, tedaj se je vrnil iz Španije in treniral v Monaku. Seveda se pa tudi jaz že veselim, da se zdaj srečamo v Toskani na Stradah Biancah. Ko je bil ravno omenjen Tadej Pogačar, Del Toro je podrl njegov rekord vzpona na Džebel Hafid, pa tudi zadnja etapa izjemno hitra, kar se tiče povprečne hitrosti. Ali mislite, da bomo potem spremljali še eno sezono, o katerih bomo govorili najhitrejša ta dirka, najhitrejše povprečje na tej dirki, da se to stopnjuje verjetno ne v nedogled, ampak da pričakujemo lahko še eno izjemno hitro kolesarsko sezono? Rok. Jaz se bolj bojim, da bo letos UAE še bolj dominanten, kot je bil lansko leto. Ne. To sem mogoče ne, da se bojim, no, ampak se mi dozdeva, da bojo letos prišli čez 100. Kar se pa hitrosti tiče, pa ja, v razvoj opreme, v aerodinamiko se vlagajo enormne količine denarja, veliko znanja. Zdaj ne vem, sem slišal, pa Red Bullu imajo že inženirje iz Formule 1. Že prej so bili vetrovniki in to je res v bistvu postala ena zelo, zelo velika, zelo draga zadeva. Vsak stremi, da bo čim boljši, da bo čim hitrejši, da bo čim bolj aerodinamičen. In pač ja, razvoj gre naprej in v bistvu me ne preseneča, no, da so tako visoke hitrosti. In še ta nutricionistika, spremljam pobliže več različnih športov in se mi zdi, da se je pa v kolesarskem svetu naredil takšen premik v zadnjih 5 do 10 letih, da je kolesarstvo zdaj svetlobna leta pred nekaterimi drugimi športi, saj seveda se znanje prenaša tudi na druge panoge, ampak če zdaj, ne vem, analiziramo samo tisti napitek, ki ga dajo kolesarji po koncu težkih etap gorskih, kaj vse tam notri je, zaradi tega, da prihaja do čim hitrejše regeneracije. Seveda govorimo vse o popolnoma legalnih stvarih za vse športnike, skratka, na tem področju pa se mi zdi, da je zdaj kolesarstvo pa res naredilo ogromen napredek in da zdaj, kako jim neverjetno uspeva to gorivo, ki ga dobivajo, pretransformirati v hitrost na cesti. Tukaj gre res razvoj naprej z neverjetno hitrostjo. Igor je rekel, izjemen napredek v zadnjih 5 do 10 letih. Rok, vi ste zraven že 5 let, če se ne motim, prav v ekipi UnoX. Kaj je največji napredek, ki ste ga naredili v ekipi ali pa ki ste ga opazili vi v vaši ekipi? Ne glede na to, na katero področje, lahko nutricionistika, lahko te vetrovniki, karkoli pravzaprav. Glih to dvoje bi izpostavil, kot je tudi Igor rekel, ja, nutricionistika in pa aerodinamika, ne, to ni prepuščeno naključju niti ena stvar. Nutricionistika, vsak kolesar ima, za vsakega kolesarja je posebej zračunan, koliko lahko poje, kaj lahko poje. Včasih se mi že kar malo smilijo, ki si v bistvu vse vagajo, vse slikajo, vse zapisujejo, nalagajo na aplikacije, da potem to z nutricionistom predelajo. Tako da ja, da pa v bistvu, da odgovorim, no, aerodinamika, se pravi razvoj same opreme in pa nutricionistika, to sta dve stvari, ki sta definitivno v zadnjih 5 letih napredovali zelo visoko. In v zadnjem tednu sem bral en članek o teh pripravah, hit trening, oziroma kako bi temu rekli v slovenščini, pripravah v vročem okolju, da je zdaj nekako Tadej Pogačar začel
nekako to postavljati v prvi plan, medtem ko vidimo za Rogliča, ki je trenutno na Kanarskih otokih, da še vedno stavi na te klasične višinske priprave in prav neverjetno, kako skušajo spremeniti s tem treningom v vročini krvno sliko kolesarjem, zato da bi še bolje prenašali vročino in vse te napore kolesarstva. In ko se prebere takšen članek, potem res človek dobi vtis, da je trenutno na kolesarskem področju to že prava velika znanost, medtem ko, ne bom rekel vsi, ampak velika večina preostalih športov mislim, da je zdaj nekako caplja za tem in da bo te izsledke teh raziskav začelo, implementirati šele v naslednjih letih verjetno. Če lahko tukaj še dodam, pa povem, da je Abrahamsen to že leta 2022 delal. Vročinske treninge. Tako. Sicer na svoj način, ampak bi rekel, da je bil on en izmed pionirjev tega. Pa mehanizmi tega so vam znani ali je to stvar drugih strokovnjakov v ekipi? Jaz bi tukaj težko kaj pametnega povedal, ker nisem strokovnjak na tem področju, lahko pa naslednjič, ko se slišimo, se bom malo pozanimal. Se strinjam, to je pa res stvar, ki je pa temeljito treba preštudirati. Še posebej, če nismo kakšni farmacevti, medicinci in kakšni strokovnjaki za krvne slike. Zato se pa ne bi spuščal v to, da ne bom kakšnega kozla ustrelil. Pa bojo rekli, lega tega, ne? Na dirki po Emiratih bi moral nastopiti tudi Jonas Vingegaard, pa je nastop odpovedal potem, ko je padel na enem izmed treningov, in to morda nas pripelje k eni kar vroči tematiki ob začetku sezone, in to so namreč kolesarski navijači. Jonas naj bi padel, ker ga je na spustu zasledoval navijački oziroma ljubiteljski kolesar. Tudi Tadej Pogačar je objavil, da je imel neprijetno srečanje z enim od tako imenovanih navijačev, ki se je neprimerno obnašal, ko mu je Tadej rekel, če lahko samo nekoliko počaka za skupno fotografijo. Kako predstaviti ali pa razložiti navijačem, da je to del njihovega treninga, službe pravzaprav, da potrebujo nekaj prostora in da do tega ne bi več prihajalo? Pa mogoče, Igor, ti zdaj začneš. Ja, kolesarstvo je v tem zelo specifičen šport, ker so glavni svetovni zvezdniki tako na voljo navijačem, ljubiteljskim kolesarjem, tako od blizu. Zdaj vemo, da ljudje lahko te zvezdnike spremljajo ne samo v sezoni na dirkah, pač pa nekateri so tako zagreti, da jih spremljajo celo na zimskih pripravah, in tu lahko včasih je vse skupaj gre čez meje in jih nervirajo. Videli smo že nekaj zapisov Tadeja Pogačarja, da prosi navijače naj vendarle ohranijo nekaj potrpežljivosti, dostojanstva, kulture in vsega tega, ker to so naporne zadeve, ker vidimo na dirkah, njihovi avtobusi so dobesedno obkoljeni, vsi bi radi fotografijo, podpis, in če bi samo to počela Tadej Pogačar, Jonas Vingegaard in še drugi zvezdniki, bi imeli praktično 24 ur na dan že zapolnjenih. Vemo pa, da imajo dirke, da imajo priprave, da se je treba s tem nekako spopasti, s tem obtekmovalnim dogajanjem, tako da se mi zdi to res pereča tematika, ker vemo, da NHL zvezdniki na olimpijskih igrah so popolnoma zaščiteni in navadni gledalec na igrah ne pride v stik z njimi. Prav tako NBA zvezdniki, nogometaši v Ligi prvakov in tako naprej. Medtem ko dobesedno s Tadejem Pogačarjem, če ga lahko slediš, se tam v okolici Monaka lahko voziš ob njem s kolesom, ne prav dolgo, ampak mogoče dovolj dolgo, da postaneš nevaren, tako kot je bilo za Jonasa nevarno v Španiji. Ja, se strinjam, Igor, s tabo. Bi pa mogoče še dodal, da take stvari
ko so fantje na cesti, to je pač njihov trening, to je njihova služba. Mogoče takih stvari sploh ne bi bilo treba razlagati ljudem, a ne, da ne jih pustijo pri miru oziroma ne jih kontaktirajo, slikajo, kakorkoli, takrat, ko se on ustavi in da tistih 5 minut jim na voljo, a ne. Rekel bi tudi, da recimo jaz hodim zdaj skoraj vsako leto zadnjih 6-7 let, 6-7, 6-7 let na priprave dol jug Španije, Benidorm, Calpe. In bi rekel, da v zadnjih 2 letih je to postalo res noro, a ne, to je toliko veliko ljudi na kolesih se vozi zraven, da ne samo, da jim oteče, a ne, nevarno je, a ne, in evo, Jonas je padel, tako da eni si že v bistvu pomagajo, da se za kolesarjem vozi motor, da v bistvu rekreativni kolesarji sploh ne pridejo zraven, a ne. Po drugi strani je pa to pač čar tega športa, ne, tako kot si ti omenil, NHL, NBA igralce, da ljudje pač nimajo stika z njimi. Kolesarstvo je pa šport, ki se dogaja na javnih cestah in da bi lahko rekel, da je pač to tudi del službe, ne. Mogoče se glih Tadej ne bo strinjal z mano, ker si jaz v bistvu sploh ne znam predstavljati pod kakšnim pritiskom mora on biti, da v bistvu kapo dol, da vse to lahko handla, ampak ja, nekje je zdrava meja ljudi, pa lepa beseda, lepo mesto najde, ne, tako da jaz mislim, da bom rekel, da v 99% so kolesarji zelo dostopni, zelo prijazni fantje in če boš ti do njega pristopil na nek normalen, zdrav način, da ti noben ne bo ne rekel. Ja, slišal sem, da so zdaj Pogačarjeve priprave v Španiji spremljali motoristi, tako da so skušali njega in njegovo ekipo nekoliko bolj zaščititi, ker očitno izkušnje so kar resne na tem področju. Kdo pa je v Uno X-u tisti glavni zvezdnik, ki je mogoče najbolj oblegan? A je to danec Magnus Kort, a je to kdo od teh odličnih Norvežanov, Abrahamsen, mogoče brata Johannesen, Leknesund? Jaz bi rekel, da je tukaj Abra kar tist, ki vleče ta voz. Mislim, da ima tudi največ sledilcev, največ se s tem ukvarja. Fantje se že kar malo norčujejo, da bo v bistvu mogel poklic zamenjati, ker je toliko na Instagramu, na teh družbenih omrežjih, ga morajo čakati na treningu, zato ker on dela posnetke in tako naprej, ne. Bi rekel, da Abra, ja, definitivno. Magnus Kort je tudi pač zanimiv, sploh na Danskem je kar velika zvezda, ima pa tudi zelo veliko navijačev, no, v bistvu po celi Evropi. Kakšni pa so morda norveški navijači? Spomnim se jih po tisti etapni zmagi Jonasa Abrahamsena na Touru lani, so glasno navijali ob avtobusu. Ti se jih spomniš tudi iz Planice? Bolj z dirke, ampak ja, kakšni so norveški navijači, kolesarski? Zdaj sprašuješ v kakšnem agregatnem stanju, moraš najprej povedati, ne? Prej in potem lahko. Ne, malo se hecam. So, bom rekel, zelo glasni, ampak ne pridejo pa tako zraven, no, recimo, ko pridejo Francozi, Italijani, so na distanci, taki, se mi zdi, da taki, po moje tako poteka življenje v Skandinaviji, da so bolj na distanci malo hladnejši, ampak ko pa se gre za njihovega kolesarja, ja, so pa kar glasni, no. Morda samo še to, preden zaključimo ta del debate o navijačih. Španija, jasno je, da tam večina ekip trenira pred začetkom sezone. Bodo morda ekipe začele iskati kakšne nove lokacije,
kjer bi bilo vsaj na začetku morda kaj manj teh amaterskih kolesarjev ali pa ljubiteljev tega športa, da bi imele ekipe morda nekaj več miru, pa hkrati tudi kakovosten trening? Načeloma je kar nekaj destinacij, kjer bi lahko šel. Recimo Ciper je ena izmed takih, se da super trenirati, lepo vreme pozimi. Največji problem je pač logistika, a ne. Ti pripelješ v Benidorm lahko 2 tovornjaka opreme, avtomobile svoje pripelješ dol, a ne. Ker recimo na Kanarske otoke, Ciper, se pravi na dele sveta, kjer moraš leteti z avionom, tega pač ne moreš, ne. Zato je pač jug Španije najbolj priročen, a ne. Lepo vreme, logistika deluje. Zdaj pa, ja, čisto odvisen potem od samega posameznika, kako se odloči. Je pa Ciper pa postaja ena taka destinacija, kjer se mi zdi, da se bo veliko več kolesarjev odločalo pa začeli dol trenirati. Morda pa na pot z ladjo. Jaz mislim, da ne bodo toliko menjali destinacij, kot bodo našli način, da zaščitijo kolesarje. Treba še več ljudi boš moral imeti zaposlenih v ekipi, ker boš za treninge moral imeti, ne vem, stalno zaposlena 2 motorista. Pa računaj, to je recimo 30 kolesarjev, ki si na pripravah, je tam 30 kolesarjev, plus kdaj še kakšne mladince povabiš, mogoče kakšne mlade fante, ki se bojo mogoče v prihodnosti pridružili, imaš kar naenkrat 40 kolesarjev, a ne. To ne moreš pač vse naenkrat dati na cesto, so razdeljeni v skupine, ne vem, po 8 recimo, je to potem 5 skupin. A ne, in ti rabiš potem seveda 5 avtomobilov, ne vem, 5 motoristov in tako, kot je Igor rekel, dodatne ljudi in pa definitivno bojo poiskali nove načine, kako nekako to zaščititi, ne. Absolutno. Predvsem je verjetno najbolje in najlažje, da se enostavno izobrazi navijače in da tudi te razumejo, da je to, tako kot ste rekli, Rok, služba za kolesarje, ki jo morajo oddelati in da se drži neka varna distanca. Tako. Evo, storimo to že danes in vsem slovenskim navijačem povejmo, da so kolesarji tam, ko trenirajo v službi in da se je nevarno preveč približevati. A ne, mogoče lahko jim malo v bran stopam, a ne, da, a veš, če vidiš Tadeja Pogačarja na cesti, ki trenira, a ne, seveda si navdušen, a ne. Fajn se jim zdi, ne? Absolutno, a ne, absolutno. Ampak, tako, kot sem pa že prej rekel, vse je v neki mejah normale, a ne, tako da. Evo, lahko zaključimo zdaj to. Pa namenimo nekaj pozornosti še Luki Mezgecu, ki je nastopal na dirki po Emiratih, 4. mesto v 5. etapi, 8. mesto na zadnji 7. etapi in prisluhnimo, kaj je Luka povedal po nastopu ter o načrtih za nadaljevanje sezone. Tole dirko sem mogel biti šprinter, ker je šel Pascal v Algarve. Jaz sem hotel iti na to dirko, ker imam že vse edicije narejene in ta dirka mi je res domača, poznam vse ceste, dobro se počutim, ogromno navijačev manjkle in zato nisem hotel izostati tudi iz letošnje edicije. Letos sem kar dober šprintersko razpoložen, vati na treningu so bili ful dobri in vedel sem, da če se dobro postavim za šprint, lahko sežem kar visok. Je bilo pa fajn po dolgem cajtu sploh sodelovati v šprintih v prvi vlogi. Cela ekipa je bila tukaj v bistvu za generalno, tako da sem imel čisto proste roke za šprint. Tudi nisem imel pomočnikov, tako da sem se mogel sam znajdeti. Za naprej je plan, da gremo v Belgijo in bom zdajle gor v Belgiji skoraj mesec pa pol, vse te enodnevne dirke od Kurne, Bruselj, Kurne, vse te Nokere, Flandrija, Gent-Wevelgem, Limburg, imamo še Scheldeprijs in tako naprej.
7, 8, 9 enodnevnih dirk v naslednjem mesecu pa pol do aprila. Za Giro pa bomo videli, kako bo zdaj ta obdobje na klasikah, kako bo šla s Pascalom, bo Pascal šel na Giro, šel je z njemu. Zaenkrat je tudi v planu Giro, ni pa še potrjen. Igor, lepo je videti, da je Luka Mezgec pri vseh teh letih v njegovi verjetno zadnji sezoni še vedno zraven. Ja, mislim, da je že rekel, da je zadnja sezona in v njegovi ekipi se je tudi vse skupaj sprintersko kar spremenilo v zadnjih letih. Najprej vemo, da je nekako odtaval iz ekipe in odtaval tudi iz športa Caleb Ewan, potem pa je ob koncu lanske sezone prestopil še Dylan Groenewegen, s katerim sta bila neločljiva naveza v zadnjih sezonah in zdaj bo deloval s Pascalom Ackermannom, Nemcem, ki je veliko ekip zamenjal v zadnjih letih, ampak tudi zdaj nimajo toliko sprinterjev, da bi Luka vedno bil ta zadnji lead-out ali predzadnji lead-out, tako kot v zadnjih sezonah, tako da na določenih dirkah, kar je bilo tukaj na UAE Touru, mora kar sam prevzeti sprintersko odgovornost. Na današnji etapi so ga malo preveč zaprli. V zaključku sem videl, če nimaš svojih pomočnikov, potem tam slalomiraš in se znajdeš na neki točki preveč, kako bi rekel, v sendviču in nimaš več kam, medtem ko je enkrat pa dosegel še veliko boljše izjemno 4. mesto na tej dirki, kar pomeni, da noge pri njegovih letih se še izjemno dobro vrtijo. Pa če gremo ob koncu še k dirki po Algarveju, Juan Ayuso v novo moštvu Lidl Trek, zmagovalec zadnje etape, skupni zmagovalec v zaključnem sprintu danes prehitev Onlija, drugi Pol Sexas, skupno tretji Joao Almeida, ki je preveč izgubil v kronometru, da bi bil lahko konkurenčen za skupno zmago na domačih cestah. Pa morda nekaj besed o Polu Sexasu. Dobil je drugo etapo dirke po Algarveju, to je njegova prva profesionalna zmaga in seveda so takoj začeli vleči vzporednice s Tadejem Pogačarjem, ki je prav tako prišel do svoje prve profesionalne zmage na drugi etapi dirke po Algarveju pred nekaj leti. So take primerjave vzpodbuda kolesarju, so dodatno breme ali se nekako sploh želijo ogniti primerjavam, češ jaz nisem Tadej Pogačar, jaz sem Pol Sexas ali pa ne vem, Jakob Omerzel. Kaj take primerjave pomenijo kolesarju rok? Ja, jaz bi rekel, da itak da ti godi, če te nekdo primerja s Tadejem Pogačarjem, a ne. Oziroma jaz izhajam iz sebe, no. Zdaj, kako Pol gleda na te primerjave, jaz bi rekel, da godi ti, ampak ni pa to zdaj neka stvar taka, da vlečeš vzporednice in da bo pa tvoja kariera pač potekala tako kot Tadeja Pogačarja, ne. Če smo že glih pri teh vzporednicah, da sta oba zmagala drugo etapo na Algarveju, mislim, da je Tadej na koncu potem generalno tudi zmagal, ne, tako da Ja, Sexas pa ni, tako da vidimo, da nimajo istega talenta Francozi. Tako Oba sta tudi dobila pred tem Avenir, ja. Ja, jaz mislim, da seveda godi ti, no, ampak noben pa ne želi najbrž, ti si pa zdaj tak kot ta, ne. Jaz mislim, da vsak je svoj kolesar, svoja osebnost, svoja persona in mislim, da na tem pač tudi delajo, ne. Videl sem na tem Algarveju, da ima tudi dobre tiste eksplozivne sposobnosti za sprinte na vrhu klanca, tako da vsaj nekaj podobnosti bi našel s Tadejem Pogačarjem, je pa zdaj na njem, mislim, da bo čedalje večji pritisk. Francozi vemo, da od leta 85 čakajo na skupnega zmagovalca Tour de France in Pol Sexas bo
toliko nekih člankov in televizijskih in radijskih prispevkov slišal in prebral o tem, kdaj bo končno on spet Francijo popeljal do najvišje stopničke, da ga bo to vse skupaj mogoče celo preobremenilo. V ekipi bodo zdaj imeli nalogo, da ga nekako zaščitijo pred vsem tem velikim pritiskom, da se normalno razvije, ker pri 19 je še leta in leta oddaljen od tistega svojega zenita. Kolesarji so verjetno najmočnejši točno v tej starosti, pri kateri je sedaj Tadej Pogačar, Pol Seksas pa ima veliko prostora in veliko let za napredek in če bodo delali vse pravilno, mogoče imamo res naslednjega francoskega zmagovalca. V zadnjih letih smo že veliko slišali, o Leniju Martinezu, pa o Gregoirju, pa o Godiju in tako naprej, ampak nihče od njih se potem prav na koncu ni ravno pokazal kot kadar za zmago na dirki po Franciji. Pol Seksas pa mislim, da je tak tip kolesarja. Čeprav ima trenutno 19 let in je še zelo zgodaj. Bomo videli, sicer pa Juana Ayuso v novi ekipi se, kot kaže, odlično znajde, močna konkurenca na dirki po Algarvi ob teh že omenjenih prvih treh, tudi Florian Lipovic, Kevin Vauquelin, Oscar Onley, torej kandidati, ki so se borili za visoka mesta v skupnem seštevku, recimo na Touru, Florian na stopničkah. Igor, misliš, da bo šlo tako tudi naprej, kar se tiče Juana Ayusa? Ja, Ayuso bo dober. Mislim, da je potreboval ekipo, v kateri ni toliko zvezdnikov in v kateri ni Tadeja Pogačarja, zaradi tega, da bo lahko nekako bolj zacvetel, ker mislim, da ni bil rojen za pomočnika in smo tudi videli na Touru, da ni prav takrat, ko sta bila skupaj v ekipi, nekaj dosti prispeval k Pogačarjevemu uspehu in potem tudi predčasno zapustil dirko. Tako da tule v Lidl Tracku bo drugače. Ampak vedno, ko pride en nov kolesar v ekipo, za Skjelmoze smo potem takoj že slišali in dobili njegovo izjavo, da ni preveč srečen, zato ker je Ayuso prišel. Ampak toliko je teh dirk v koledarju, da bo, mislim, da v eni taki ekipi vsaj za dva, za generalno razvrstitev dovolj prostora. Ayuso pa bo moral narediti nekaj, kar je Pogačarju kot zvezdniku uspelo, namreč da je oblikoval neko svojo specialno enoto znotraj svoje ekipe, v kateri so kolesarji, ki bi vse storili zanj. Ayuso pa mora kot kapetan to še doseči. Potrebuješ 7 kolesarjev ob sebi, ki so vsi pripravljeni iti v ogenj po žerjavico zate, vse narediti zate in to je ena ta osebnostna stvar, ki je še poleg tega, da imaš dobre rezultate, moraš imeti še to kvaliteto. Pa verjetno bo tudi pomagalo, da se še nekoliko spozna z novo ekipo, z novimi sodelavci, če lahko rečemo. Je to kaj lažje, Rok, v ekipi, kjer so sami danski in norveški kolesarji? Jaz, če se lahko sam še navežem na Igorja pa na Ayusota, bi samo še dodal, da ti si kapetan že lahko na papirju, ko si pa enkrat na cesti, si moraš pa kapetanstvo zaslužiti. Tako da mislim, da bo tukaj Juan imel še kar veliko dela, da bo tudi dejansko kapetan tak, kot je Tadej recimo v UAE-u, ker ni kapetan samo na papirju. Tako da mu želim veliko sreče pri tem. Kar se pa vprašanja tiče, ja, seveda je lažje za njih, to je v bistvu kot neka mala reprezentanca, se pravi reprezentanca v malem. Govoriš svoj jezik, ista kultura, iste, ne bom rekel vrednote, ampak šale. Zvečer fantje sedijo na večeri, govorijo svoj jezik in je to, se mi zdi, da je veliko lažje, kot recimo v nekih drugih ekipah, kjer je 8 kolesarjev sedi za mizo in vsak govori svoj jezik. Sej,
se pogovarjaš angleško, špansko, ampak v materinem jeziku je pa seveda najlepše govoriti, ne. Rok, vi ste se v teh 5 letih že naučili kaj norveškega, danskega jezika, znate že kaj povedati? Ja, nekaj bi znal povedati, samo ne vem, če je za javnost. Aha, torej tiste stvari potem, ki jih najprej naučijo. Znate naročiti lososa v restavraciji? Ne, tudi podrazno ne. Tudi podrazno ne. Bi pa znal kaj drugega naročiti, samo tudi ne bi v javnosti tega govoril. Bomo to na kakšni dirki preverili, vaše znanje. Tako, z veseljem. Danes je bil nekaj časa v ospredju tudi Jan Tratnik na dirki po Algarviju, Matej Mohorič je na klasiki HN z 8. mestom dobro začel sezono, torej na dirki z makadamskimi odseki, tako da upamo, da mu bo šel ta spomladanski del tako, kot si je zaželel že lani, pa potem ni šlo vse po načrtih. Primož Roglič, Tadej Pogačar, Jakob Pomrzel, še čakamo na njihov začetek, pa tudi Jonas Vingegaard, ki smo ga že omenjali, Matija van der Poel, Wout van Aert, Richard Carapaz, tako da ogromno nastopov pa še čakamo. Igor, kaj ti najbolj nastrpno pričakuješ? Ja, Strade Bianche, tako da mislim, čeprav je rezultat že znan dokaj vnaprej, ampak bomo videli, če lahko Tadej Pogačar zmaga na Stradah tudi brez padca. Ni konec, dokler ni konec, ne? Ja. Ja, vse je odprto, treba je prečkati ciljno črto na kolesu, če se le da, ja, brez padca. Igor? Ja, pa za Rogliča tudi nestrpno čakam njegov začetek sezone, ker kolikor sem videl zdaj, ko je bil obiskovalec olimpijskih iger, še vedno je kar zagnan, zagrizen, kot da bi šlo za 20-letnega mladeniča, ki bi mogoče zdaj čakal na svojo prvo sezono v World Touru in me res zanima, kako se bo predstavil že spomladi, kakšna bo forma in ali bo potem Roglič letos res zapečatil tisto 5. zmago na Vuelti. To bi ob vseh Pogačarjevih zmagah lahko iz slovenskega zornega kota bila izjemna začimba na leto 2026. Rok, člane ekip, tako kot kolesarje, tudi tukaj radi vprašamo, kakšen je vaš koledar za nadaljevanje sezone in katere dirke se mogoče vi najbolj veselite? Jaz drug teden odhajam na Paris-Nico, se pravi delam Paris-Nico, potem pridem nazaj za klasike, delam klasike do Flandrije, potem sem doma skoraj en mesec, potem imamo v planu Giro, pa potem Kopenhagen sprint, norveško državno prvenstvo, Hamburg, Renevi in Kanada, svetovno prvenstvo, evropsko prvenstvo, pa potem za piko na i pa odhajam še na Kitajsko. Pester koledar. Ja. Kakšna bo vaša naloga na slovenskem evropskem prvenstvu? Maser. Ja, v slovenski reprezentanci ali norveški? Ne, so načeloma slovenski. Super je slišati, da se naberete strokovnjaki z vseh vetrov in da ima slovensko kolesarstvo to potem močen kader na takšnih reprezentančnih akcijah. Ja, in to se jaz tudi v bistvu tudi se veselim tega, zato, kot sem prej že za Norvežane rekel, prideš, vidiš Slovence, slovensko govoriš, prijatelji, tako in je v bistvu res super, no. Res je v bistvu veliko pozitivne energije, smeha, pa seveda tudi na koncu proslavljanja. Vemo, kakšen je rezultat, zato je pol v bistvu še toliko lažje delati s temi fanti, tako da. Kaj pa kar super. Se tiče dirk s ekipo UnoX, katere se pa tam najbolj veselite ali pa nestrpno pričakujete? Pa v bistvu mogoče bi tukaj Giro izpostavil, ki ga še nikoli nisem delal, da v bistvu še Giro
da še Giro izkusim. Drugače pa več ali manj sem vse dirke že delal, sem videl, kako je. Tako da, če moram izbirati, bi izbral Giro. Tako. Rok, hvala, da ste si vzeli čas in bili naš gost. Želimo vam seveda uspešno sezono in upam, da bo tudi na domačem evropskem prvenstvu veliko proslavljanja, pa že prej na svetovnem. Poslušalci, vam hvala za pozornost. Če imate kakšno vprašanje, vedno lahko pišete na tur202@rtvslo.si in bomo poskušali odgovoriti na kakšna vprašanja. Tako da hvala za čas, za pozornost in se kmalu spet slišimo. Tur 202.